Minuli konec tedna so v Pavlovi hiši na Južnem Štajerskem odprli umetniško razstavo pod naslovom Meje so moj zapor. Mednarodna razstava 18 umetnic in umetnikov se ob letošnji 100. obletnici Sanžermenske pogodbe in začrtanja meje med avstrijsko in slovensko Štajersko ukvarja predvsem s prehodi meja. Razstava se posveča 100. obletnici Sanžermenske mirovne pogodbe, s podpisom katere je Avstrija prekinila sovražnosti s številnimi državami, med drugim tudi s kraljevino Srbov, Hrvatov in Slovencev, kateri je takrat pripadala Slovenija. Poleg tega se ni težko spomniti tudi časa železne zavese, ki je države in narode ločevala fizično in tudi psihološko. Zamisel mednarodne razstave je z videoposnetki, fotografijami in zvočnimi inštalacijami prikazati življenje v takratnem času in podoživeti občutke ljudi, ki so živeli z mejami. V današnjem času odprtosti meja med državami si to vrstnega življenja ni več mogoče predstavljati. Meja je osnovna tematika najnovejše mednarodne umetniške razstave v Pavlovi hiši. Na ogled so fotografski cikli v obliki instalacij, osebna razstava, dokumentarno-esejistični filmi, zaključni projekt Visoke grafične šole na Dunaju, ki je razblinil svoje lastne meje, ilustracije globalne tehnologije mejnih območij ter interaktivne skulpture. Sind internationale künstler hier? Sind Österreicher, Slovenen, Francozen, Amerikaner. Razstavo oblikuje umetniško ustvarjanje umetnikov iz različnih držav. Razstava je mednarodna, saj sodelujoči umetniki prihajajo iz različnih držav, na primer iz Avstrije, Slovenije, Francije in Združenih držav Amerike. Razstava se stoji iz 6 fotografskih ciklov v 8 postajah. Fotografije tematizirajo specifične mejne situacije in pri vsaki postaji moraš prestopiti določeno mejo. Iz Slovenije razstavlja umetnik Gregor Radonjić, ki je fotografiral ostanke nekdanjih zidov geta v Varšavi, Krakovu in Budimpešti ter s tem osvetlil nekdanje meje. Eden od sodelujočih umetnikov, na primer, prihaja iz Sirije. To je Amar Kadur, ki se ukvarja z napisi na zidovih odprte sobe Damaska. Medtem so namreč se napise, tudi najbolj navadne, takoj prebarvali zaradi strahu pred političnimi sporočili. Eden naslednjih umetnikov je Rudolf Štrobl. Njegov cikl vključuje prizore iz 14 različnih območij za paintball in se večinoma obada z različnimi možnostmi prekrivanja, do katerih pride zaradi madežev raznobarvnih krogel. To kaže v času miru na prehajanje mej na večjih ravneh in tudi na to, kako pomerimo in ustrelimo določeno osebo, pa če tudi zgolj v igri. Eden od umetnikov, ki jo razstavlja, je tudi Klemen Marc. Zgornji del galerije posvečen retrospektivnemu pregledu njegovega fotografskega dela, vključno z njegovimi najnovejšimi deli iz Bosne, posnetimi maja leta 2019. Flüchtlinge, aber auch die gesamte Migrationssituation in Europa war in vielen Lagern in Calais, in Griechenland, aber auch in Herkunftsländern und ihm ist der ganze obere Stock gewidmet. Za najnovejšo umetniško razstavo v Pavlovi hiši so tematizirali tudi aktualne razvoje na mejnem prehodu Špilje med avstrijsko in slovensko Štajersko, kjer je leta 2015 prišlo do masovne migracije, ki je povzročila poostritev mejnih kontrol in postavitev žične ograje. Med številnimi likovnimi ustvarjalci, ki sodelujejo pri najnovejši razstavi Pavlove hiše, pa je tudi slovenski umetnik Gregor Radonjić s fotografskim ciklom Skoraj nevidno. Moj cikl predstavlja ostanke zidov židovskih getov iz druge svetovne vojne iz 3 evropskih mest, in sicer Budimpešte, Krakova in Varšave. Zidovi so že sami po sebi imajo močen simbolni pomen. Kaj pa je meni pritegnilo, pa je to, da sem pravzaprav ugotovil, da so vsi ti zidovi na lokacijah, ki so zelo skriti pogledom, čeprav so to opomniki enega največjih zločinov 20. stoletja, skratka holokausta, sedaj pa so pravzaprav popolnoma odmaknjeni v urbanih središčih od pogleda, od mimoidočih, od javnosti. Radonjić pa je navdušen tudi nad fotografijami in prispevki ostalih umetnikov, ki so oblikujejo omenjeno razstavo. Jaz sem izjemno zadovoljen, pozitivno presenečen, res funkcionira, to je sicer stvar okusa. Meni je zelo všeč, kako so kuratorji postavili to razstavo konceptualno in tudi postavitveno. Mislim, da je resnično dobro zastavljena in sem zelo vesel, da sem del tega projekta.
Dogodek ob odprtju razstave Meje so moj zapor je popestril tudi nastop glasbene skupine Muzik Ranten, katere člani so na svoji koži občutili meje kot zapor. Štirje člani te glasbene skupine so namreč jeseni leta 2015 zapustili Afganistan in pobegnili v boljši svet. Mesec dni so potovali s tihotapci, nato pa so podobno kot mnogi zaprosili za azil. V 3 letih so se naučili nemščine, vsak konec tedna koncentrirajo širom po Avstriji, a strah pred deportacijo ostaja. Stava Meje so moj zapor bo v Pavlovi hiši na ogled do 15. junija. Več o prihodnjem pozno spomladanskem dogajanju v kulturnem domu Štajerskih Slovencev pa je povedala vodja Pavlove hiše Suzane Weitlaner. No, naslednji teden bomo imeli predstavitev knjige Moja mama z razen vindiščašče ni znala nič nemščine. To je Korošica, ki bo govorila o tem, kako je odkrila slovenščino v svoji družini in se tudi ukvarja s to tematiko. Potem bomo imeli 25. maja ob 11. najprej dvojezično branje, otvoritev knjižnice pod krošnjami in sodelovali bomo tudi pri 3. štajerskem dnevu branja.
In bomo brali pravljico za otroke v nemščini in slovenščini. No in popoldne ob 17. uri bo potem srečanje zborov, nastopa bo zbor Pavlovih hiše, potem tamburaška skupina iz Beltincev in še mešani pevski zbor iz Štenca ob Štradnu. No in potem bomo šele konec junija imeli naslednjo veliko prireditev, namreč otvoritev naslednje razstave, ki se bo ukvarjala s palmami.